vraća s majnicom. Auto čaka. Najboljš, da kar na streh vrstanem, edin plec. Malče zizero, malče z majnico. Kjer so me zivali, mamica moja, in prepevali, ali... Vemo trgovino na sendvič. Mercator, najslabši sosed. Juhuhuhuhu. Pa je malo hitrejši v dolini. Kaj so slivnice? Slivnice, ja. Lepo, mirno. Ne piha nič, ne? Nič ne piha, pa še toplejše gor kot tlele. Tlele je bolj hladno. Jaz sem se kar ustrašil, sem mislil, da je brano. Kaj zdaj to gre? Ja, to sem zagledal. Ja, takole malo. Za jutrno rekreacijo. Da se človek mehno prehodi. Malo prediha. Dokler so še taki lepi dnevi. Ja, sam da ne piha. Zdaj, kad piha, vleče ko iz rajfnika, veš, otle. Ja, takrat pa boljš, da ni za gor.